Turizem v Istri prične kot zdraviliški in klimatski, no v Strunjanu še vedno zdravijo s solnico in solnim blatom in pa seveda tudi kot virski turizem. V Strunjanu se je pred nekaj več kot 500 leti prikazala Marija dvem nočnim čuvajem vinogradov, tam so obnovili cerkev Marije od prikazanja. Na Strunjanu, vzdolž lagune Stjuže, imamo priliko videti tudi tujerodne rastline, kot je rubinija in pa trstike. No, medtem ko rubinijo rabijo za podporo drevesom, torej oljkam in pa trtam v vinogradih, trstiko pa tudi za oporo paradižniku in drugim rastlinam, pa tudi ograje.